Ruska vojska bo v Siriji v prihodnjih urah izvedla prve napade z lovci z letalonosilke Admiral Kucnjakov in vojaškimi ladjami, ki so nameščene ob sirski obali. Napadi bodo usmerjeni na položaje protivladnih sil v sirskem mestu Alep. Tiskovni predstavnik Kremlja Dmitrij Peskov je ob tem poudaril, da napadi ne bodo usmerjeni neposredno na vzhodni del Alepa, ki je pod nadzorom upornikov. V zračnih napadih na območju sirske province Idlib na severozahodu države je pri tem bilo danes ubitih 20 ljudi, med katerimi je bilo tudi 7 otrok in 2 noseči ženski. Kdo je izvedel napade, po Rahmanovih besedah ni bilo mogoče določiti. Vzhodni del Alepa, kjer je ujetih okoli 300 tisoč ljudi, so uporniki zavzeli leta 2012. Obstreljevanje pa v njem traja vse od sredine julija. Vojska sirskega predsednika Bašarja al-Asada sicer ob pomoči ruskih letal od 22. septembra izvaja silovito bombardiranje mesta, da bi ga ponovno v celoti zavzeli.